Vipavska dolina pravzaprav v mojem primeru se začne tam, kjer se konča. Kaj to pravi? Vipavska dolina se konča tam, kjer pač neha biti reke Vipave. Aha, in okay. To je skoraj, to je pravzaprav, to vino je pridelano iz vinograda, ki je približno pol kilometra od tam, kjer Vipava gre v Sočo. Se pravi, je za mene v tem primeru začetek zgodbe, za reko Vipavo in za dolino je pač konec. Se pravi, na tistem področju je Vipavsko dolino seveda najtoplejša, ampak ker je pod hribom Kraške planote, pod Fajtovim hribom, je nekoliko bolj ostra in je zato mogoče primerna tudi za modre pinoje. Imenujemo ga Merljaki. Okay. Je iz dejansko iz naselka Merljaki. Aha. Se sliši malo kot Merljakeštajn iz Harryja Potterja.